Celju bomo priča začetku drugega polčasa tekme 9. kola, kot se uradno reče, mednarodne ženske regionalne košarkarske lige. Domača zasedba po prvih 20 minutah obilno vodi 60-30. Drugi polčas je Damir Grgić začel z enako podstavo kot drugo četrtino in že tako je na začetku koš Marice Gajić. Sedaj je Erkićeva blokirala zagrebško napadalko, pa žal stopila izven igrišča, tako da imajo gostje še naprej napad. Gajićeva je prej dosegla koš za svojih 9 točk v prvi četrtini. So gostiteljice iz 11 poskusov zadele kar 8 trojk, visok odstotek. Gostje so zadele 4 iz 10 poskusov, vse 4 je prispevala Ivona Štirjan. Ivana Dojkić pa je sedaj podala Liščevi, ki je pri 8 točkah. Rebeka Abramovič si je prigrala ti točki. Ivi Slonšak je odzela žogo in Abramovičeva je izenačila strelski učinek prve strelke Štirjanove. Sedaj pa je zadela še Maja Erkić. Ali se bodo Celjanke zdaj prav znesle nad Zagrebčankami? Že 8 točk v minuti in pol tretje četrtine. Za 3 meče Dojkićeva 9. trojka in seveda minuta odmora na zahtevo Dejana Nemca, ki bi danes gotovo želel biti kje druge kot pa na klopi zagrebške Trešnjevke 2009. Naše deklice pa vodijo 70-30, to je plus 41, 8 minuti in pol tretje četrtine so Celjanke dosegle 11 točk. Sedaj pa prvi zadetek za gostje Klaudije Dobroslavič. Tako da je razlika za trenutek pod 40, kajti Rebeka Abramovič je pri 14 točkah. Torej Celjankam se obeta nova zmaga v B skupini mednarodne ženske regionalne košarkarske lige. Njihov izkupiček trenutno 6-0. Peto trojko pa je zadela Ivona Štirjan, ki je s tem tudi prevzela vodstvo na seznamu strelk. Maja Erkić sedaj do Eve Lisec, žoga z igrišča. Prvi sodnik Marko Skuderi iz Trbiža pa dosoja žogo za Celjanke. Abramovičeva do Erkićeve, ki ni zadela za 3, še naprej napad Celjank, ki bodo znova skušale pobegniti na 40 točk prednosti. Maja Erkić tokrat in Akana ni uspela, poteklo je tudi 24 sekund. Minile pa niso niti 3 minute igre v tretji četrtini. Na prejšnjem srečanju Jadranske lige so Celjanke imele veliko težje delo, gostovale so v Zenici v Bosni in Hercegovini
kjer so pred številnim občinstvom opisale zmago. In sicer z 81-73, Marica Gajić je dosegla 21 točk, no to ni bilo zadnje srečanje Celjanku v mednarodni ligi, vmes so odigrali še tekmo proti Gros Basketu iz Grosuplja in seveda tudi na tej tekmi upisale zmago. Eva Lisec je pri 10 točkah. Celjanke so v 3 minutah in pol tretje četrtine dosegle že 17 točk. Prava igra mačke z mišmi bi lahko dejali, ne glede na to, kar se je zadnje čase dogajalo v slovenskih pekarnah. Za 3 je uspešno metala sedaj Anja Škara. Prva, ki se ne piše Štirjan, ki je zadela trojko pri Trešnjevki. 6 trojk ekipe iz Zagreba. Celjanke ostajajo pri 9 trojkah. Marica Gajić ima žogo, najbolj učinkovita igralka meseca novembra. Maja Erkić pa znova mimo, prej spod koša, sedaj od nekoliko dlje. Morala bo malo kalibrirati svoje strelske naprave. Eva Lisa je sedaj izkorišča zagrebško zmedo. Njenih 12 točk. Pa dodajamo še 2, 14. Tudi v slovenski ligi ne vidimo takšne razlike že sredi tretje četrtine. Rebeka Abramovič ni metala za 3, odloča se za prodor. In Rebeka je sedaj prevzela vodstvo na seznamu strek, torej s tem tudi Celjanke dominirajo v vseh prvinah igre na tem srečanju. Z razdalje neuspešna sedaj Škara, prej zadela trojko, Škara pa prejema tudi tretjo osebno napako pri Trešnjevki. 4 ima šestica Iva Slonšak. Smo pa točno na polovici tretje četrtine, izid pa 8-3-3-8. Za 2 je metala Marica Gajić, ki je pri 13 točkah. Vse igralke bodo danes izboljšale svoja poprečja. Mislim, da to velja tudi za Ivono Štirjan, ki je pri 17 točkah in tekmuje z Rebeko Abramovič za naziv najboljše strelke na tem srečanju. Erkić Lisec. Podaja do Marice Gajić, prodira na drugi obroč. Ta nesojena najceljanka, ki je pri 15 točkah. Naziv najceljana je letos pripadel Edvardu Kužnerju. V izboru pa je bila tudi preimenovana. Zato je morala pred tedno dni tudi nekoliko prej stati, kajti medijska hiša Novice podeljuje te nazive tako imenovanih poslovnih zajtrkih. Sedaj je 7. trojko zadela Anita Kelava, ki je pri 7 točkah, no, ko smo že pri številkah, nosi številko 13. Pri Celjankah pa, kot je dejal uradni napovedovalec, hokejska menjava. Na igrišču so Zala Lešek, Larisa Ocvirk, Ana Marija Prezelj, Milina Mišelič in kot peta bodoča arhitektka Tina Jakovina. Edina, ki je preživela čistko, tako imenovano Eva Lisec, ki čaka na izvajanje prostih metov. Če bo uspešna, pa bo seveda zamenjena. Bomo videli, če je bo sedaj to uspelo, kajti očitno je bila dosojena
prej nešportna osebna napaka. Liščeva ostaja pri 14 točkah, tudi v drugo ni zadela zaradi tega, ker ni skoka, pa sedaj le menjava na igrišču Zala Lešek. Ana Marija Prezelj je vtekla, tem neuspešno, pa še naprej celjska žoga, Leškova do Jakovine, pol razdalje, neuspešna Larisa Ocvirk pri žogi Iva Slonšak. Kelava iz obrata, žoga je ni ubogala. Tem se je za njo tule borila na občelni črti Leškova, skozi razdalje Prezljeve. Celjanke sedaj že nekaj časa brez zadetka. Res da na igrišču, tako je ona druga postava. Tina Jakovina za tri, na koncu žoga za Trešnjevko, ki zaostaja 44 točk. Zagrebčanke pa so jih dosegle 43. Mimo Tine Jakovine, sedaj Iva Slonšak. Italijanska sodnica pa ni priznala njenega zadetka. Še naprej italijanska sodnica v glavni vlogi med delilci pravice, tokrat je pokazala, da je napad za Trešnjevko, potem pa je Mišeljevičeva spravila na tla Karmelo Lelas, tako da imajo Celjanke sedaj dve osebni napaki v tej četrtini, Zagrebčanke so pri treh. Na igrišče za Trešnjevko Marta Galič. Mišeljeviča ne dopušča, da bi Kelava sploh prišla v položaj za met. Še vedno tako imenovana mala osebna napaka. Gotovo tudi nekaj, kar priporočajo trenerji, da če že narediš osebno napako, da jo narediš pravočasno. Leškova krije Kelavo, na koncu je poskušala z metom Slonšakova. Celjski protinapad, Mišeljeviča do Leškove, ali bo sama zaključila, težak met je bil to. In Celjanke že nekaj časa na 87, no tudi Zagrebčanke že nekaj časa pri 43. Borbena Ana Marija Prezelj je prebrala namero Kelave, na koncu akcija Prezelj, Lešek Prezelj, žoga ni hotela skozi obroče, kar nekaj časa nismo videli zadetka. To se ni zgodila niti iz protinapada Trešnjevke. Mišeljevičevi žoga všla, potem ni zadela niti Slonšakova. Še tretji njen poskus pa je končno dosegel cilj. 6 točk zagrebške šestice. Začela pa se je zadnja minuta tretje četrtine ob vodstvu Celjank za 42 točk. Mišeljevičeva za 3. Na koncu pa je sodnik Skudjeri pokazal, da je žoga že bila na tem semaforju za prikazovanje časa napada. Čeprav sem sam tudi gledal tisto smer in ne bi si drznil reči, da se je žoga res dotaknila tega obroča. Tako da žal ostaja pri 87.
in tudi Celjanke niso pisale desete trojke. Ali so bile to mogoče celo 3 sekunde, Celjanke so naredile to akcijo dokaj hitro, tako da se po pravilih Ana Marija Prezelj pri 11 točkah. Dobri 20 sekund do konca tretje četrtine, Mišeljevičeva prejema. Tretje osebno napako, Celjanke so tudi izpolnile bonus. Prezljeva je tam odzela žogo, Slonjšakovi na koncu še vedno napad za Trešnjevko, zadeva Ivona Štirjan, ki je že pri 20 točkah, njena 6. trojka. Kmalo se bodo Hrvatice izenačili s Celjankami po trojkah, 9-8. In varovanke Damirja Grgiča sedaj niti niso bile pozorne, da se že izteka čas za konec tretje četrtine. Celjanke vodijo 89-48. Zadnja četrtina v Celju, čakamo praktično le še to, kdo bo danes pekel.